Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v Kulturni klepet. Danes bomo klepetali o kulturi, o izobraževanju, o prireditvah in marsičem zanimivem z našo današnjo gostjo, kolegico, kulturnico Biserko Neuhold Hlastec. Biserka, dobrodošla. Lep pozdrav, Marko, in hvala lepa za povabilo v to oddajo. Malenkost, radi gostimo dame in seveda tudi gospode, predvsem pa ljudi, ki imajo opravka s kulturo, z lokalnim, bom rekel, tripom, ki ga ponujemo našim odjemalkam in odjemalcem. Pa kot prvo, Biserka, kako pravzaprav ti dojemaš ta, bom rekel, kulturni zlom oziroma kulturno mrtvilo v tem zadnjem času? Sicer časi kažejo na malo boljše, razmere pa vendar. Ja. Mogoče najprej začnem s tem, kaj pravzaprav za mene pomeni kultura. Kultura je nekaj, kar me spremlja že celo življenje. Vsak dan posebej, od jutra, ko se zbudim, do večera, ko zaspim. In to je zame nekaj res lepega, je glasba, je ples, je pisana beseda, slovenski jezik, je gledališče, so mažoretke in kultura je nekaj, kar nas dviguje iz te vsakdanjosti. In današnji časi mogoče res, da niso najbolj naklonjeni kulturi, vseeno pa omogočajo neko kulturno ustvarjanje. Naprimer, glasbeniki so še vedno zdaj lahko vadili sami inštrument. Pesniki oziroma tisti, ki imamo radi besede, smo lahko zlagali pesmi. Likovniki so lahko ustvarjali. Pa vendarle so to počeli doma, v osami. Sami, ne v družbi. In s tem jaz mislim, da je v tem času danes kulturi odvzeta ena zelo pomembna vloga, neka funkcija. In to je ta družbena funkcija. Ker kultura ima eno to lepo poslanstvo, da nas nekako spodbuja, da se povezujemo, da se družimo, da med sabo sodelujemo in da smo bolj strpni drug do drugega. In ta plat kulture se zdaj ne more pokazati. In to plat kulture v ljubiteljski kulturni dejavnosti tudi najbolj pogrešamo. Zato jaz srčno upam in verjamem, da nas poleti čakajo eni taki lepši časi, da bomo spet lahko se uredili, šli na prireditve, tam poklepetali s svojimi kolegi, s kulturniki in res srčno upam, da bo to čim prej. Zelo pozdravljam tvoje besede in se seveda pridružujem te pozitivni napovedi, zagotovo bo tako. Dejstvo je, da so se te prireditve in vsa druženja dejansko spremenila že do 50 oseb, kar nam bo omogočalo s časoma, da bomo lahko zagnali svoja kulturna kolesja. Pa vendar z vsemi ostalimi priporočili, ki jih nam seveda delijo, bomo pravzaprav zelo težko zopet prišli na neki tak nivo, kot smo bili pred to epidemijo. Ne? Mogoče kakšni načrti tvoji glede kulture, malo se bomo dotaknila tvojega društvenega delovanja še kasneje, pa vendar recimo, če bi imela možnost takoj zdaj organizirati neki kot pred časom, ko smo bili zaprti, česa bi se lotila? Lotila bi se na primer, oziroma se bomo lotili čez 14 dni enega koncerta na prostem. In pa še ene predstave oziroma nastopov mažoretne skupine Liboje. Ja, res bo težko zopet zagnati to kolesje. Sem pa jaz ena tistih ljudi, ki verjamem, da kultura lahko preživi skoraj da vse in da v teh časih, kot so zdaj za nami ali pa so še malo z nami, res pokaže svojo pravo vrednost. Kot pravi judovski pregovor, da okus vode spoznamo šele v puščavi. In v Libojah smo se že soočili s to situacijo, ko je kultura za nekaj let zamrla, ko je kulturni dom propadal, ko so se vsi otepali teh funkcij, da bi sploh sodelovali v kulturnem društvu, pa smo znali stopiti skupaj, se drug drugega podpreti,
zopet zgraditi, narediti prireditve, privabiti ljudi v dvorano. In to isto bomo naredili tudi sedaj. Nekako spet bomo vse poiskali, tisto srčnost, tisto zavezanost kulturi in tisto vero v ljudi, da pa rabijo to ljudje oziroma rabimo kulturo vsak dan. In bomo šli po tej poti in organizirali različne prireditve. Seveda. Začeli bomo od začetka, pa vendar le bomo imeli lažje delo, ker konec koncev vsi z nama na čelu pogrešamo to dogajanje in komaj čakamo, da se vse skupaj začne. Tvoje življenje je zelo prepleteno, prepredeno z sodelovanjem, z delom, z ljudmi. Si zelo rada socializirana, se pravi, se rada družiš, rada hodiš na prireditve, obiskuješ ljudi in tako naprej. Tudi tvoje profesionalno delo je povezano s tem, si zaposlena na UPIO, se pravi na univerzi, se pravi ljudski univerzi v Žalcu in pokrivaš nekako splošno področje tega delovanja vaše univerze, kaj to pomeni? Ja, na Ljudski univerzi v Žalcu delam kot organizatorka izobraževanja odraslih in sem tudi vodja splošnega neformalnega področja. Kaj to pomeni? To pomeni v praksi, da organiziram različne izobraževalne tečaje za odrasle. Tečaje, kot je na primer računalniški tečaj, tečaj aerobike, tečaj flamenka, tečaj knjigovodstva in še kaj bi se našlo. In zelo rada opravljam to delo. Čeravno sem že del Ljudske univerze Žalec 20 let, mi vedno znova prinaša nekaj novega, daje možnost za to, da udejanjam svoje ideje, svoje projekte. Trenutno sem tudi vodja dveh takih večjih projektov, ki sta sofinancirana iz Evropskega strukturnega sklada in Evropske unije, Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. In zelo rada tudi nekako vodim te projekte, ker omogočajo ljudem, da brezplačno pridobivajo znanje. No, prvi ta projekt, ki ga vodim, je krepitev temeljnih in poklicnih kompetenc v Savinjski regiji. V okviru tega projekta omogočamo odraslim, starejšim nad 45 prednostno, zaposlenim in brezposelnim, da se udeležijo različnih tečajev, ki jih organiziramo, računalniških jezikovnih, priprav na MPK, socialni oskrbovalec na domu in tako dalje. In ta drugi projekt, ki ga vodim, je pa sploh zelo pomemben, zato ker je eden od dveh projektov, ki se trenutno izvajata v Sloveniji. Se pravi, da UPI Ljudska univerza Žalec koordinira projekt za celotno vzhodno kohezijsko regijo. Ta projekt je pa namenjen nam, izobraževalcem odraslih, ker smo tudi tale korona obdobje nam je pokazalo, da tudi mi, izobraževalci odraslih, vedno znova potrebujemo nova znanja, da lahko organiziramo izobraževalne programe za odrasle. Dejansko je se pravi neka osnovna, temeljna naloga ljudskih univerz je v bistvu širitev te kulture vseživljenjskega učenja. Ne? In ljudje dejansko je celoten proces našega vsak dana je dejansko vseživljenjsko učenje. Ne? Skratka, vsak dan, ko se zbudimo, začnemo razmišljati o nečem novim, s tem se tudi učimo. Se v bistvu ljudje radi udeležujejo vaših izobraževanj oziroma imate polno kapacitativno zalogo, no, oziroma imate dost ljudi na vaših programih. Ja, imamo precej ljudi, tečaji so polni, ne glede na to, da so se tudi v tem času deloma izvajali nadaljavo, deloma fizično v učilnici, kakor je bilo pač možno. Odrasli smo mogoče včasih malo, bi rekla, zahtevni do sebe in imamo mogoče kakšno idejo, da se pa mi ne moramo tega naučiti, da pa je že zelo dolgo, odkar smo mi hodili v šolo in da zdaj se ne znamo več učiti. In mi zaposleni na Ljudski univerzi v Žalcu, naša naloga je tudi to, da pri ljudeh pomagamo preseči te presodke, in jih podpremo, jih motiviramo
In jaz mislim, da to mi zelo dobro počnemo in se to tudi potem vidi v naših tečajih, ki so polni. Mm-hmm, zagotovo je verjetno nekdo, ki pride, če je samo delno izobražen ali pa slabo izobražen, ne, je toliko težje. Kako stopno izobrazbe pa potem recimo ljudje pri vas iščejo? Ljudje pri nas najdejo različne stvari, kot si že prej omenil, ponujemo celo to sfero iz nabora vseživljenjskega učenja. Nekateri pridejo k nam zato, da si zvišajo stopnjo izobrazbe, se pravi, se vključijo kako formalno izobraževanje, srednješolske programe. Drugi pridejo zato, da se naučijo računalništva, zato, da izboljšajo svoje spretnosti jezikovne, ki jih potrebujejo, ne vem, za službo, za potovanja. Nekateri pridejo pa zato, da se družijo, da ohranijo ta stik z ljudmi, da šivajo mogoče, a ne, da ustvarjajo. Pa v bistvu ti programi, recimo vaše univerze v Žalcu, se v čem razlikujejo morda od ostalih univerz, ali je to predpisan v bistvu nek kurikulum ali vsaka univerza po svoje? Vsaka univerza je malo specifična glede na specifike lokalnega okolja, v katerem je. Res je, nekatere programe izvajamo vse ljudske univerze, potem so še pa tu programi, ki jih izvajamo zato, ker jih naše lokalno okolje potrebuje. Uhum. Smo zelo povezani z lokalnim okoljem, trudimo se, da smo povezani z zavodi, podjetji, društvi in nas zanima, kaj je tisto, kar ljudje potrebujejo. In potem vsako leto pripravimo kakšen nov program. In o tem se razlikujemo. Fokusirate na to. Ne? Ja. V tem času zdaj, se pravi v maju, bo potekal že 8. Teden ljubiteljske kulture in prav v tem času je navadno bil tudi parada učenja, a ne? Ki je letos že drugič za povrstjo odpadla oziroma je prestavljena. V tistem času po celi Sloveniji dejansko potekajo prireditve in promocija vseživljenjskega učenja. Letos žal ne, kako je s tem? Letos je parada učenja in teden vseživljenjskega učenja sta prestavljena na jesenski čas, tako da bosta potekala jeseni septembra. Takrat vsi lepo vabljeni na naše prireditve, tudi osrednjo prireditev bomo imeli kot je že tradicionalno. Takrat smo res v naši vlogi promotorja vseživljenjskega učenja, ker se res trudimo, da najdemo stik z ljudmi, da jim predstavimo določene programe, da jih privabimo k nam oziroma da jih motiviramo za to, da se vsak dan naučijo kaj novega. Gre dejansko za neka odprta vrata vaše univerze in ostalih univerz. Kdaj se pa lahko pravzaprav ljudje potem vključujejo v vaše programe? Različno, odvisno od tega, v kateri program se vključijo. V formalne programe, recimo srednješolske programe, osnovno šolo za odrasle, se lahko vključijo na začetku šolskega leta, to je jeseni, oziroma v srednješolske programe tudi skozi celo leto. Kar se pa tiče teh tečajev pa delavnic, jih pa kar naprej razpisujemo skozi celo leto, tako da, če pogledajo naše spletne strani, bodo tam našli vse informacije o tem, kaj trenutno izvajamo, kam se lahko vpišejo. To se pravi, treba je malo po spletu se sprehoditi, najti pozitivne informacije oziroma želene informacije in potem se lahko dejansko vpišemo vsi k vam. Je kakšna starostna omejitev ali kako? Ne. Ni starostne omejitve in tudi sicer ni omejitve. Mi smo ustanova, ki smo odprti za vse odrasle, ne glede na spol, starost, izobrazbo in še druge stvari, za vse tiste, ki so željni novega znanja in učenja. Drugače, recimo v letošnjem letu razen parade učenja, o kateri smo govorila in bo na vrsti v septembru, še kaki drugi takšni projekti, malo večji na UPI-ju? No, mogoče omenim mednarodne projekte. Nismo samo lokalno opeti, smo tudi mednarodno opeti. Izvajamo 9 mednarodnih projektov, s katerimi se povezujemo s tujimi izobraževalnimi inštitucijami.
Izvajamo jih pa zato, da lahko v naše okolje pripeljemo kakšne nove prakse, nove metode, pripravimo kakšno novo gradivo, zato da lahko našim lokalnim ljudem omogočimo eno tako boljšo izkušnjo izobraževalno. Biserka, poleg vsega, kar si naštela, zagotovo imaš veliko dela tudi z ljubiteljsko kulturo, si predsednica kulturnega društva v Ljubojih. Rada opravljaš to delo, srčno si predana kulturi, brez nje bi verjetno težko shajalo. Res je. Kultura je del mojega življenja, kot sem že prej rekla, od rojstva naprej. In vedno sem rada nastopala. Povedali so mi tudi, da ko sem bila še mlajša, ko sva z mamo šli v trgovino po nakupih, vedno nastopala pri lokalnem mesarju in zato dobila par brezplačnih hrenovk. Tako se je moje nastopanje začelo in se je potem tudi nadaljevalo. V osnovni šoli sem bila aktivna pri dramski skupini, plesala sem, igrala sem kakšne gledališke igre. Zelo rada sem igrala flavto, imam končano nižjo glasbeno šolo Žalec, Risto Savin sem zaključila in tudi igrala pri godbi Liboje, več kot 10 let. Na to me vežejo res lepi spomini, res še danes se živo spomnim vseh občutkov, ki jih imaš kot glasbenik na odru, neko tako mala mešanica strahu, pa spoštovanje do občinstva, pa malo tistega zanosa, malo nekega adrenalina. In zgodbo Liboje smo imeli veliko nastopov, smo tudi tekmovali, smo hodili na gostovanja, budnice so bile tudi zgodba zase, ponavadi so se zaključile pozno popovdne. Tako da pri godbi Liboje sem spoznala res odlične ljudi in še danes nas druži ta ljubezen do glasbe. Seveda, godbeništvo je v bistvu poleg zborovskega petja v Sloveniji najstarejša oblika ljubiteljskega ustvarjanja. Slovenija seveda na svojo malo številnost prebivalstva, se pravi dobra 2 milijona nas je, imamo preko 150 pihalnih orkestrov in godb, kar pomeni res v bistvu unikum v evropskem prostoru. Tudi lahko se kitimo z najstarejšo godbo v Evropi, godbo Rudarju Idrija. Pa vendar, ko enkrat začneš igrati v godbi, ne, zelo težko v bistvu greš od tega godbeništva stran. Ne govorimo o fizični godbi, ampak nasploh od godbeništva, ampak ti si dejansko šla, ne? Ne igraš več. Ne igram več. Ko sem šla študirati, sem tudi nehala igrati. Imam pa še zdaj flavto doma, še zdaj včasih zaigram in ko me vprašajo godbeniki, kdaj pridem, rečem, pridem, ko bom imela malo več časa. Nikoli pa ne rečeš, ne pridem, ne? Tako. Da pustiš vrata odprta. Ja. Z godbeništvom je tudi seveda tesno povezano mažoretno plesanje, se pravi mažoretne skupine v Sloveniji, je vedno več, imamo tudi mažoretno zvezo Slovenije, pa mogoče v tem malo več, pa enem kratkem predahu. Teden ljubiteljske kulture. Gledam izložbenike započet, dok čas razdje, da mi misli duha, če službo si najdem, mi upanje da. Po lokalih postopam, žepnine vse manj, Zeitung prebiram, da mi ne mi da. Diploma v žepu, službeni kir, starši težijo in rušijo moj mir. Na borzo me siljo, drugače ne gre, ta država del mi najde, kol se ne ve,
za službo pravo rabi znanstv in ves. Takšen od nekdaj je ta zafurani svet. Če dela ti hočeš, je dela dovolj. Deset let sem študiral, bil knjižni sem mol. Papirju predal, jaz pa redar, za kar sem študiral, državi ni mar. Če dela ti hočeš, je dela dovolj. Deset let sem študiral, bil knjižni sem mol. Papirju predal, jaz pa redar, za kar sem študiral, državi ni mar. Starši težijo in rušijo moj mir. Na borso me silijo, drugače ne gre. Ta država del mi najde, ankol se ne ve. Za službo pravo rabi znanstv in ves. Takšen od nekdaj je ta zafurani svet. Če dela ti hočeš, je dela dovolj. Deset let sem študiral, bil knjižni sem mol. Papirju predal, jaz pa redar, za kar sem študiral, državi ni mar. Če dela ti hočeš, je dela dovolj. Deset let sem študiral, bil knjižni sem mol. Papirju predal, jaz pa redar, za kar sem študiral, državi ni mar. Gledalke in gledalci, nadaljujemo z kulturnim klepetom. Moja gostja, Biserka Neuhold Hlastec, še enkrat lepo pozdravljena, Biserka. Torej, govorila smo o ljubiteljski kulturi, si srčna pripadnica ljubiteljski dejavnosti. V tem tednu bomo pričeli z tednom ljubiteljske kulture, že 8. zapored. Lansko leto vse preseljeno na splet, v letošnjem letu prav tako večina spletnih stvari, vendarle nekaj v živo. Letošnja rdeča nit bosta literatura, ker je leto Josipa Jurčiča, in pa godbeništvo, torej inštrumentalna dejavnost, ker je prav tako leto Josipa Ipavca. In vse to zelo lepo spada tudi s tvojo dejavnostjo kot vodja mažoretne skupine v Libojih. Boste zagotovo imeli kakšno lepo preditev, prav tako z godbo Liboje v tednu ljubiteljske kulture. Ja, res je. V tednu ljubiteljske kulture načrtujemo en nastop na prostem, in sicer 29. maja v razširjenem terminu, ko se bodo naši glasbeniki, imamo namreč vokalno-instrumentalno skupino Offsiders Acoustic Blues Band, predstavili s tremi avtorskimi skladbami. Namreč izkoristili so tale korona čas za to, da so napisali skladbe in jih posneli. Mažoretna skupina Liboje pa se bo seveda predstavila s svojimi koreografijami.
Vse skupaj bo potekalo na bivšem smučišču v Libojah, zdaj na bike placu. In vsi že komaj čakamo tudi ta dogodek, zato da zopet lahko stopimo pred ljudi in jih razveselimo. Kot si prej omenila, mažoretna dejavnost je v bistvu v Sloveniji zelo v usponu. Začelo se je z parimi skupinami, poznamo dobro skupino iz Trebnjega, pa še odkot, ki so zelo dobre v svoji panogi, je namreč to tekmovalna panoga in sicer polne dejansko dvorane, športne dvorane, kjer se pač v različnih kategorijah med sabo pomerijo te skupine. Imamo tudi Zvezo mažoretnih skupin slovensko, pa me zanima, kako te je pot pravzaprav odnesla med mažoretke? Jaz pravzaprav nisem mažoretka, sem pa njihova navijačica, če lahko tako rečem. Leta 2013, ko sem prevzela vodenje kulturnega društva Svoboda Liboje, predtem je od leta 2011 vodila društvo Jolanda Železnik, ki je res naredila eno izjemno delo, za kar sem še danes zelo hvaležna. No, leta 2013 je k meni pristopila Alenka Poljšak z idejo, da bi v Libojah organizirali oziroma ustanovili mažoretno skupino. In jaz sem takoj rekla, pa dejmo. In takrat se je vsa zgodba začela. Velik del v tej zgodbi ima Alenka Poljšak oziroma tist precejšen del, ker je bila pobudnica, motivatorka. Punce so zelo nekako resno vzele to treninge, to delo. In leta 2016 so že bile na prvem državnem prvenstvu, kjer so zmagale v kategoriji kadet pompom. In od takrat naprej so se vsako leto udeleževale državnega prvenstva, tudi evropskih, in bile vsako leto zelo uspešne. Moram pa reči, da je mažoretna skupina Liboje zares vzvalovila libojske krajane, kajti za mažoretkami stojijo starši, stojijo sorodniki in ko pripravijo te samostojne prireditve, je dvorana libojska res nabita do zadnjega stola. In ko vidim to, ta prizor, dobim kar en tak nostalgičen pridih na vse tisto, kar se je nekoč dogajalo v libojski dvorani, ko je bila tako nabita dvorana nekaj čisto vsakdanjega. Tako da mažoretna skupina je skupina z lepo prihodnostjo. Zdaj, v tem času so celo že tiste mažoretke, ki so skupino gor rasle, če smem tako reči, tudi prevzele že del treningov, tako da jaz srčno upam, da bo ta skupina nadaljevala svoje delo še desetletja. Odlično in tudi z novimi kadrovskimi ukrepitvami in tako naprej. Lahko potrdim to, bil sem tudi osebno enkrat na evropskem prvenstvu v mažoretni skupini v Laškem in je vzdušje res dejansko peklensko. Hujše je kot nekakaj zelo pomembni recimo odbojkarski ali pa rokometni tekmi, skratka vsi navijajo. To je ogromno teh navijaških eksponatov zraven pripomočkov, godba igra noter, več tekmovanj tudi na živo glasbo, ne, se pravi na godbeniške skupine, in tako naprej. Tako da verjetno to, že samo ta spektakularno dogajanje privabi tudi v vrste mažoretnih skupin nove članice in pa tudi člane. Ne? Verjetno jih dobivate največ po osnovnih šolah. Tako je. Največ jih dobivamo po osnovnih šolah, iz podružnične osnovne šole Liboje, iz osnovne šole Griže in osnovne šole Petrovče. Res je, mažoretke so super tudi za zunanji prostor. Delujejo tako pompozno, lahko obogatijo res tudi zunanje prireditve, ne samo notranje. In to nekako privlači te punce. In je pa mažoretna kultura, če smem tako reči, tudi to, kako se vedeš, kako se ne smejiš na odru.
vzravnana drža, tako da je veliko še takih stranskih dobrih učinkov tega mažoretnega plesa. No, lahko ti prišepnem, da smo enkrat bili že v dogovorih, da bi bilo Evropsko prvenstvo mažoretnih skupin v Žalcu, morda kdaj. V vsakem primeru pa je to seveda zavidanja vredno, da je edina godba Ljuboje v Spodnji Savinjski dolini, ki ima svojo mažoretno skupino, kar jo seveda naredi še bolj pestro in njihov nastop še lepši na vides, mislim na oko, in zato seveda vabimo vse, ko bojo slišali godbo Ljuboje, je veliko krat zraven tudi mažoretna skupina in to je res lepo za pogledati. Vse ostalo dogajanje v kulturnem društvu imate veliko sekcij, veliko nastopov do seveda tega časa? Pravzaprav imamo mi tri sekcije, vokalno-instrumentalno, mažoretno skupino pa gledališko skupino. Se pa radi lotimo tudi kakšnih drugih projektov izven teh sekcij, kot je bil naprimer pogled 200 let keramike v Ljubojah. Takrat smo leta 2015 skupaj z Alenko in Jožetom Domjanom organizirali eno tako odlično razstavo keramičnih izdelkov. Pravzaprav smo k sodelovanju povabili krajane in jih prosili, če nam posodijo keramične izdelke in potem smo s pomočjo teh izdelkov naredili pregledno razstavo skozi čas. Razstava je bila odlična, obogatena tudi s fotografijami keramične, ki jih je naredil Gašper Domjan, tako da smo hkrati imeli tudi razstavo fotografij. Vse skupaj se je pa nekako povezalo s projektom Osnovne šole Griže, z UNESCO-m projektom Pletemo niti z dediščino kraja. In takrat smo bili res veseli, ker smo naredili prireditev in vodili po razstavi udeležence iz celotne Slovenije, ki so prišli na ta UNESCO tabor. Tako da tudi takih prireditev se v Ljubojah radi lotimo, ker dejansko ta ljubojska kultura izvira iz ljubojskih keramikov in rudarjev. In mi smo še zdaj nekako z njimi povezani. Biserka, po poklicu si diplomirana novinarka. Iz tega verjetno tudi izhaja tvoja krasna retorika. Se še ukvarjaš kaj z novinarskim dejavnostmi? Se. Ukvarjam se v službi, ker sem tudi zadolžena za promocijo in z veseljem napišem kakšen članek, posnamem kakšen filmček, dam kako drugo idejo. Sodeluješ v kakšnem pogovoru? Tako. Zasebno pa se ukvarjam s tem, kolikor mi pač dopušča čas. Enkrat več, drugič manj. Sem pa po duši še vedno novinarka in nekako tudi službeno, ko sodelujem z novinarji, še imam vedno občutek, da so to moji kolegi. Odlično. Kaj še počne Biserka Neuhold Hlastec? Biserka... Čisto v privatnem času. Kakšna ima hobije? Moji hobiji so povezani z naravo, ker narava je tista, kjer si jaz polnim baterije. Rada tečem občasno, rekreativno, kolesarim, rolam. Rada grem v hribe kot vsak Slovenec. Potem knjiga je moja zvesta prijateljica tudi in vedno na polici. Čeravno to zadnje obdobje so to bolj strokovne knjige, ki me spremljajo, pa si bom sigurno, če ne prej, v poletnem dopustu vzela tudi čas za kako drugo literaturo. Nekako verjamem v to, kar počnem, v to vseživljenjsko učenje, zato sem tudi jaz študentka, če se lahko tako izrazim, ali pa učenka. Namreč končujem drugi letnik nevrolingvističnega programiranja pri magistru Janiju Prgiču in tam pridobivam znanja, ki mi vsekakor pomagajo v službi in osebno. Imaš veliko družino? Imam dva sinova.
Tako da tudi vsa ta znanja, motivacije in spremljanja uporabljam tudi pri njima, ker sta ravno v takih letih najstniških, ko to najbolj potrebujeta. Odlično, da lahko združiš malo profesionalnega svojega vidika tudi na domači, se pravi prijetno s koristnim. Biserka, še čisto za konec, morda tvoji plani, načrti, vizija nekje v prihodnost. Moja vizija za kulturno društvo Svoboda Liboje je najprej ta, da zavihamo čim prej rokave nazaj in se lotimo zopet priprave prireditev, dogodkov in spet ujamemo to svojo srčiko kulture nazaj, ki nas je gnala in upam, da nas bo gnala še naprej. Letos nas čaka tudi 20-letnica glasbene skupine Offsiders Acoustic Blues Band, tako da tudi v tej smeri nekaj načrtujemo, pa ne ostane še skrivnost. Biserka, hvala lepa za gostovanje v našem kulturnem klepetu. Seveda ti želim vse dobro na tvoji profesionalni, tako tudi na tvoji privatni poti, da boš zdrava, predvsem pa da izpolneš vsa svoje skrite cilje in pa vsa svoja pričakovanja. Hvala še enkrat, da si bila moja gostja. Hvala lepa. Spoštovane in spoštovani, kultura je ena sama in v principu je velika dama. Z njo ravnamo spoštljivo in jo negujemo marljivo, ker je z leti pridobljena in nikomur podarjena. Ostanite kulturni, predvsem pa ostanite zdravi. Hvala.